Za naše zdravje je zelo pomembno tudi dobro počutje, za katerega lahko poskrbijo v hotelu Delfin v Izoli. Izjemna lega ob morju in čarobni sončni zahodi pa pri njih ustvarjajo še posebno vzdušje. Taša, pozdravljeni. Pozdravljeni. Vaš hotel Delfin še vedno največ obiskujejo prav upokojenci, kaj ne? Ja, tako je res. Še vedno je glavni segment so upokojenci. Sicer prihajajo tudi drugi gostje, ki smo jih seveda veseli, vendar je še vedno glavnina gostov slovenski upokojenci. Kaj pa v času počitnic še vedno pri vas tudi veliko otrok? Ja, tako je. Pred leti je bilo otrok manj. Potem pa seveda z današnjim časom, ko tudi starši nimajo toliko časa, pa kar babice in dedki vzamejo seboj na počitnice otroke, tako da se pozna v času počitnic, da je veliko otrok pri nas, zato smo temu prilagodili tudi ponudbo. Imamo v času počitnic animacijo za otroke, seveda tudi ugodnosti za otroke. Običajno je en otrok do 7. leta vedno gratis, v času počitnic pa drugi otrok do vključno 12. leta ravno tako gratis. Tako da takrat smo tudi dobro pripravljeni na obisk tudi najmlajših gostov. In kako babice, dedke, otroci, lepo sožitje, kaj ne? Ja. To je temu tudi, mislim, da težimo naša družba in ravno tako mi ta medgeneracijsko povezovanje, kar se veliko tudi pozna v naših društvih upokojencev, da vse več vključujejo mlade in ravno tako je tukaj pri nas, tako da je ta mešanica starejših pa mlajših zelo dobrodošla. Daša, dogajanja v hotelu pa velikokrat popestrite tudi s kakšnimi posebnimi dogodki, kaj ne? Tako je. Hotel Delfin je med letom dobro zaseden, so pa seveda termini, ko je tu manjša zasedenost, običajno je to po praznikih. Tako da smo se odločili, da naredimo v maju in v oktobru dva posebna dogodka, ki trajata teden dni, in sicer v maju majsko fešto in v oktobru Delfin fest. V tem času je animacija še posebej pestra, naši gostje imajo radi ples, tako da tukaj povabimo več ansamblov. Skratka, želimo privabiti naše goste ne samo z akcijskimi cenami, tukaj smo se odločili, da bo cena ostala enaka, vendar da bomo popestrili raje dogajanje v hotelu in moram reči, da je bila to dobra odločitev, ker se ta dva dogodka v hotelu zelo dobro prodajeta in ljudje prav iščejo ta termin, ker vejo, da se takrat to dogaja v hotelu. Kaj pa animacije v hotelu, katerih se gostje najraje udeležujejo? Naši gostje prihajajo v hotel, tako bom rekla, aktivni upokojenci, tisti, ki želijo druženja, ki se želijo zabavati. Zato je pri nas največji poudarek ravno na animaciji oziroma tistim, kar lahko počnejo, poleg tega, da grejo seveda pri nas v restauracijo in v bazene. Imamo telovadbo, imamo jutranjo telovadbo s fizioterapevtko, potem imamo, to je vsak dan, potem imamo dvakrat telovadbo v bazenu, imamo razne pohode, ogled knajpovega vrta, skratka za vsakega je nekaj. Tisti, ki so radi bolj, bom rekla, športno usmerjeni, se udeležujejo teh telovadb, med tem, ko ostali, pa se pridružijo recimo zvečer na tomboli, v četrtek recimo, ko se predstavljajo društvo upokojencev, pevski zbori, folklore in seveda petek in soboto ples. Ti vaši plesi so najbolj popularni, slišijo se prav povsod, kaj ne? Tako je. Mislim, da smo še en redkih, ki imamo plese in tu prihajajo seveda naši gostje, poleg tega pa tudi lokalno prebivalstvo. In sedaj poleti bomo te plese imeli tudi dvakrat v tednu. Tako da kar štirikrat na teden se bo pri nas poleti plesalo. Daša, kakšna pa je prednost vašega hotela pred drugimi? Ja, vsekakor je ena od prednosti lokacija.
Sedaj, ko tukaj sedimo, imamo v ozadju Izolsko marino in marino, skratka lokacije našega hotela. Naši gostje prihajajo, moram tako reči, polovica je takih, ki pride s svojim avtom, polovica je pa takih, ki pride še vedno organizirano z avtobusom. In tukaj so teden dni brez prevoza, vendar to ne predstavlja nobeno težavo, ker imajo Izolo na dlani. Skratka, 15 minut peš in si v Izoli. Nad hotelom imamo tudi zdravstveni dom, lekarno, trgovino. Skratka, ta lokacija daje veliko možnosti. Poleg tega pa se naši gostje pri nas počutijo varno, ker imamo zelo blizu pač starejša populacija, blizu zdravstveni dom in bolnico. Tako da to ni ravno zanemarljiv podatek in pravijo, da tudi zaradi tega prihajajo k nam. Vsekakor pa od hotela do plaže samo nekaj korakov. Tako je, ja. 200 metrov do plaže, tako da naši gostje res imajo tisto, kar potrebujejo, vse tukaj v bližini. Ja, Daša, poletje je tule res prekrasno. Kaj pa recimo pozno jeseni, po zimi tudi poskrbite za kakšne vaše goste, zahtevne goste? Tako je. Pri nas nagovarjamo naše goste, da tudi po zimi na morju je lepo. Recimo, samo če poudarim naše bazene, kar ni zanemrljiv podatek, v naših bazenih je morska voda. In to je ogrevana morska voda. Imamo kompleks bazenov, plavalni bazen, elipso, tri virpoli in seveda na novo tudi knajpovo stezo, 16 stopinj, tako da naši gostje se lahko sprehodijo tudi po tej knajpovi stezi. Tako da tudi po zimi oziroma pozno jeseni je pri nas lepo. Ne vse zadnje lahko si tudi grejo ogledati naš knajpov vrt, tako da se tudi tukaj lahko sprehodijo. Imamo veliko stvari za ponuditi tudi v tem zimskem času. In za konec samo še beseda o ZDUS-u. Kako sodelujete z njimi? ZDUS, to je Zveza društev upokojencev Slovenije, v bistvu to je naš lastnik. Skratka, vsi, ki so člani društev upokojencev, bomo rekli, se malo pohecamo, so naši lastniki. Skratka, zelo dobro sodelujemo z ZDUS-om, kar pomeni, da pri nas preko ZDUS-a poteka kar nekaj delavnic skozi celo leto. Tukaj pri nas jih gostimo. Ena takih je mogoče za omeniti projekt, verjetno poznajo naši poslušalci, projekt Starejši za starejše, ki se vodi preko ZDUS-a in imajo prostovoljke vsako leto tukaj izobraževanja, ki potekajo skoraj mesec dni. Potem imamo likovne delavnice, skratka člani društva upokojencev pridejo na vikend risati v Izolo oziroma slikati. In v decembru imamo še ustvarjalne delavnice oziroma rokodelske delavnice. Skratka, prijavijo se vsi tisti, ki člani društva upokojencev, ki radi ustvarjajo in potem tukaj pokažejo na razstavi, kaj delajo in seveda poleg tega vsi tisti, ki se prijavijo, tudi 5 dni ustvarjajo pri nas in nastanejo res taki lepi izdelki. Skratka, mi še naprej želimo sodelovati v takem, bom rekla, v tem sožitju, kaj ne? Tako. In mogoče pa bo nastala še kakšna delavnica, ker v društvih upokojencev imajo res veliko aktivnosti.
Vidim, da vaša sezona traja celo leto brez premora, veliko res zanimivih aktivnosti, veliko sonca, veliko dobre volje in naj tako še ostane. Daša, hvala lepa. Hvala lepa tudi vam.